te quiero verde, grandes estrellas de encarcha vienen con el pez de sombra que abre el camino del alba. La hierba flota subiendo con la lija de sus ramas y el monte gato garduño eriza sus pitas agrias. Oblažen bodi čas pomladnih dni in blažen mesec, leto, blažen kraj, kjer bil od dvoje lepih sem oči tako prevzet, da sem njih sužen zdaj. Razcvetali jablani in gruši, pa pleli tumani nad rekoj, vyhadila na bereg Katjuša, na visoki bereg na Krudoj. Vyhadila, pjeсню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Mon dessin numéro 2 était comme ça. Les grandes personnes m'ont conseillé de laisser de côté les dessins de serpents rois ouverts pour ferme et de m'intéresser plutôt à la géographie, à l'histoire, au calcul et la grammaire. On his feet. We'll have rules, he cried excitedly. Lots of rules. Then when anyone breaks them, wheel, wacko, bong, doink. Ralph felt the conch lifted from his lap. Then Piggy was standing cradling the great cream shell and the shouting died down. A mí hay momentos que me apetece no escucharme, que me busco para no encontrarme, que me parece que nada está a tiempo ni en saldo. Luego hay momentos que paro, que siento y me permito ser. Sie fragt nicht nach der Uhr, bleibt niemals stehen, ist einfach nur Zeit, Zeit, die uns gegeben, in der wir zeitlang leben. Das Leben schaut nicht auf die Zeit. Es lebt, vergeht, was nach ihm bleibt, ist Zeit. Tih živeti kot senca kostanja, ko skozi listje veje hlad, vse naokoli priroda sanja. In tudi ti sanjaš, in ti si mlad. O, odkud je vse to prikipelo? To je kot veter, čist in hladan. Ali je iz prazemlje privrelo, je li prililo iz najnih sanj? I had this fellow write me that he felt there wasn't the urgency in my poems of the present as compared to my poems of the past. Now, if this is true, why did he write me about it? Have I made his days more incomplete? It's possible. Well, I too have felt let down by writers I once thought were powerful, or at least very damn good. Kaj od mene preč oko? Preč obraz obračaš mili, kdo te mene ljubit sili? Rajši koj mi daj slovo. Desno roko brez skrbi, daj prijaznemu slovesu, so v nobenem ni očesu, žal besede v ustih ni. C'est comme si les notes de musique faisaient un genre de parenthèse dans le temps, de suspension, un ailleurs, ici même, un toujours dans le jamais. Oui, c'est ça, un toujours dans le jamais. I miss you even when you are beside me. I dream of your body, even when you are sleeping in my arms. The words, I love you, could never be enough. I suppose we'll have to invent new ones. Córdoba, lejana y sola. Jaca negra, luna grande y aceitunas en mi alforja. Aunque sepa los caminos, yo nunca llegaré a Córdoba. Neve che cadi dal alto e noi coprici ancora all'infinito. In bianca la città con le case, con le chiese. Il porto con le navi, le distese, dei prati. My little horse must think it queer to stop without a farmhouse near, between the woods and frozen lake, the darkest evening of the year. He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. The only other sounds the sweep of easy wind and downy flake. Rad gledam ti v valove bodre, valove te zeleno-modre, temna zelen planinskih trav in vedra višnjevost višav, lepo se v njih je zlila. Na rosah sinjega neba, na rosah zelenih gora, lepoto to si pila, krasna si hči planin. En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme, no ha mucho tiempo que vivía un hidalgo
de los de lanza e astillero, a darga antigua, rosin flaco y galgo corredor. Gaily bedight, a gallant knight, in sunshine and in shadow, had journeyed long, singing a song in search of El Dorado. But he grew old, this knight so bold, and o'er his heart a shadow fell as he found no spot of ground that looked like El Dorado. Ni mar mi za norme, pa vsa ta pravila, ničesar ne rabim, želim si le krila. Letel bom po svoje, svoboden kot ptica, ne bo več dosegla me vaša resnica. Ujete so želje, za vse so predpisi, srce pa mi pravi, ne bodi kar nisi. Bajo la tierra fue el milagro, cuando apareció tu torpe tallo verde y nacieron tus hojas como espadas en el huerto. La tierra acumuló su poderío, mostrando tu desnuda transparencia. Žena uznala, что муж был в связи с бывшей в их доме француженкою гувернанткой и объяснила мужу, что не может жить с ним в одном доме. Положение это продолжалось уже третий день и мучительно чувствовалось и самими супругами, и всеми членами семьи, и домочадцами. Svoboda je utvara vseh utvar, le drugo ime za osamljenost. Tudi zdaj, ko sedim pod figo, naslanjam glavo na njeno deblo in ne čutim bremen življenja. Nisem svoboden, le zapuščen sem, le sam sem. Il a allumé une cigarette, il a fait des ronds avec la fumée, il a mis les cendres dans le cendrier, sans me parler, sans me regarder. If you were an artist, how would you paint me? With deep, solid strokes, or your brush sweeping softly? Would you paint me by number, quickly fill in the lines, or sketch me first, taking your time? Po kotičkih moje glave skrivam travme in težave, pa me imajo vsi v čislih, ker ne vejo, kaj imam v mislih. Jočko bomo pomahali, roke mu ne bomo dali. Z njim se čim manj družimo, da se ne okužimo. Tako grem jaz, tako gre vsak, kdor čuti cilj v daljavi. Če usoda ustavi mu korak, on se ji zoperstavi. Nocoj ob 18. uri se nam obeta dogodek. Po spletu kroži poziv, naj takrat odpremo vsa okna in drug drugemu pojemo ali igramo, da si pokažemo, da smo in da se ne damo in da nam bo uspelo. Samo nekaj tednov moramo potrpeti. Ujete so želje, za vse so predpisi, srce pa mi pravi, ne bodi kar nisi. Vsi hodijo v vrsti, jaz grem pa po svoje, brez veze pa vendar lepo je. Mamá, yo quiero ser de agua. Hijo, tendrás mucho frío. Mamá, bordarme es tu almohada. Eso sí, ahora mismo